Naslednji, da se greva to igrico naprej, kviz. Friend Andrej je kolesar. Ja? Hkrati je zaprisežen nudist. Nudist? Ja. Se pravi, on se hoče vedno do golega in rup noter. Kjero jezero bi mu priporočala? Najprej sem ga mislila poslati, glede, da sem bila na Idrijskem ja? Ta vikend. Ker je ful klancov, ne, gor okay. Pa do, tako da to je ful dobro za kolesarje. Okay. Sicer tam je edino tako divje jezero, kjer se sicer lahko sleče do golega konc ja. Koncev, ampak ne bi priporočila, no, da gre glih plavati, zato ker zna bi bilo navarno. Ker so hrapi, ali kaj? Ne, niso hrapi, ampak je ful globoko in so kakvi potrplači že ponikani v jezero. Da ga ne bi vzela sicer, ja, golota v svoje globine. Se lahko malo po Gorenjskem, no. Ker so tukaj ful lepe ceste, ful je takih neprometnih cest in je ful dobro za kolesarje, sem tukaj ful uživala, no, okay. Gorenjskega. Zakon. Jezero, še eno tam, Jurja pa pol, jih je pr nam.